Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni. Ja, mesec je spet naokrog in čas je za oddajo o zdravju z Alenko. Alenka, lepo pozdravljeni v naši družbi. Kako kaj doživljate prebujanje narave tudi pri vas? Se to kaj čuti? Ja, se kar čuti, ne. Potem, koliko ljudi zdaj prihaja več k nam z raznimi težavami, ki so povezani s prebujanjem narave, pa tudi nekako epidemije je vse v naših glavah zaenkrat malo konec, ne. Čeprav v resnici ni tako, no, ampak maske smo sneli in tudi to rezultira v tem, da je vse več nekih viroz, prehladov in obiskov kar dovolj. No, to pomeni, da so te maske v vsakem primeru bile dobrodošle. Ja, zdaj se res vidi velika razlika in to v kratkem času so iz skoraj nič zbolevnosti z nekimi drugimi virozami, prehladi, naenkrat ta obolenja, druga virusna obolenja, neverjetno porasla. Pol občine ima verjetno trenutno drisko, ima eno tako virozo z driskami, druga polovica ima ali vneta ušesa ali nekaj kašljajo. Ampak, in če bi nosili maske, tega ne bi bilo. To pomeni, da smo bili vseeno torej zaščiteni na nek način. Kako pa je situacija s covidom na Ormoškem? Moram reči, da v zadnjih 2-3 dneh število okužb ponovno nekoliko raste. Seveda posledica tega je nenošenje mask v šolah. Otroci so glavni vir teh okužb in jih je kar precej. Ampak zdaj, na srečo te okužbe praviloma niso fejst hude. In ob vseh teh drugih težavah, ki jih trenutno ima svet, ne, sploh mislim tu na vojno v Ukrajini, je to nekako postavljeno kar v ozadje. Je pa res, da se na žalost pojavlja nek nov, ne preveč fajn oblika virusa, ki se nam zna vrniti v nekaj mesecih, tako da upamo, no, da tega ne bo, nekako smo dali zato na stran, se ukvarjamo z drugimi temami. Ampak res mogoče na mesto, no, da vseeno pozoveva najine gledalce, da tisti bolniki, ki imate neke številne pridružene bolezni, ki so bolni, ki se zdravijo z mnogimi zdravili, kljub vsemu še naprej pazijo, priporočam jim tudi nošnjo mask še v trgovinah, v nekih javnih prostorih, tam, kjer je dosti ljudi, ker covid še zmeraj je in tudi grd covid še zmeraj je. To pomeni, bi bilo kar dobro, ne, da torej popazimo na vse načine nase. No, pojavil se torej žal val beguncev z Ukrajine, ne, v Ormožu jih je tudi kar nekaj, so deležni tudi kakšne zdravstvene torej podpore teh storitev? Zdaj, mogoče res tako v informacijo lahko povemo to, da ja, med nami so že begunci iz Ukrajine in biti morajo samo prijavljeni dobiti morajo pravzaprav en dokument na upravni enoti in so deležni popolnoma brezplačno vsakršne zdravstvene pomoči. Nihče konkretno še ni poiskal v zdravstvenem domu, še niso potrebovali, ampak v primeru, da bodo, lahko mirno se oglasijo v naši dežurni službi in bodo dobili vse, kar pač bo možno. No, obstaja tudi morda bojazen, da bi se sedaj virus obširneje torej razpletel na tem našem območju v Sloveniji konkretno? Verjetno bo v celi Evropi blag porast teh okužb, ker so okužbe seveda tudi med ljudmi, ki prihajajo iz Ukrajine, ampak zaenkrat pač mislim, da nekega hujšega ne bo. Seveda, če bo število ljudi, ki bodo migrirali sem skozi vse te države, skozi katere se pripeljejo, zelo veliko, bo verjetno tudi okužb dosti več, no, ampak trenutna oblika omikrona je takšna, da je kar dobro obvladljiva in da mlajši, relativno zdravi ljudje jo prenesejo dokaj dobro. Tako da mislim, da glede tega ni take bojazni. No, cepivo še vedno je, ne? Cepivo še vedno je, še zmeraj priporočamo, kljub temu, da imajo ljudje občutek, da je epidemije konec, še zmeraj priporočamo, da se vseeno ljudje cepijo s 3. dozo, sploh ti starejši z boleznimi in to predvsem zato, da bodo jesen dočakali varno. Res ni mogoče zdaj v tem trenutku, če gledamo sedanjo situacijo, to nujno potrebno. Ampak epidemiologi in predvsem imunologi svetujejo 3. odmerek že zato, da bomo jesen, ko na žalost pričakujemo ponovne epidemije, malo razrast epidemije, da bodo takšni bolniki bolj varni. Kako je s 4. odmerkom?
se priporoča, bo izvedljiv, Četrti odmerek, o njem se zdaj nič kar dosti še ne govori, ampak želimo si in tudi znanost trenutno dela predvsem na tem, da bi poskusila izdelati cepivo, ki bi vsebovalo proti večjim sevom in da bi bilo narejeno na malenkost drugačen način, še z malenkost drugačno tehnologijo, da bi bil res potreben mogoče samo vedno en osvežilen odmerek. Verjetno bomo ga morali opraviti četrto cepljenje in verjetno naslednje leto tudi peto in šesto, ampak o tem se še pač res ogromno v svetu dela. No, uvodoma sva se tako lepo pozdravili v pomlad, ne, ki pa seveda tudi posebne težave prinaša alergikom, alergije, razne to cvetenje povzroča. Tako da ni odveč, torej, da tudi na to temo danes pregovoriš, torej, kaj so tisti najhujši alergeni v trenutnem, ne? Ja. Zdaj je že v polnem zagonu je leska, tako da vsi tisti, ki imajo alergijo na lesko, so že kakšne 3 tedne kar bogi, no. Potem začela bo cveteti oziroma mislim, da celo že so se dvignili koncentracije pelodov breze. In potem pridejo še vse te ostale stvari, ki so spomladanske, ampak te dve sta trenutno najbolj problematični. Bolniki, praviloma tisti, ki vedo, da imajo takšno vrsto alergije, si že pravi čas priskrbijo zdravila, neki antihistaminik, tabletko, ki jo vzamejo redno. Zelo fajn je imeti tudi kakšno pršilo za nos v tem času, ker je ponavadi tudi nos zamašen, srbi, teče z njega. Včasih so potrebne tudi kapljice za oči, kadar oči srbijo. Tako da večinoma se ti bolniki, ki to imajo, že oskrbijo z 3 zdravili in s tem nekako potem funkcionirajo. Vsi tisti, ki pa mogoče, ne da poveva, kakšni so pa simptomi, da za tiste, ki mogoče niti ne vejo, da imajo alergijo, dostikrat je pravzaprav edini simptom ena taka čudna utrujenost. Mnogi rečejo spomladanska utrujenost. In ni vsaka spomladanska utrujenost verjetno glih alergija, je pa kar pogosto to namreč vzrok za to. In tudi sama osebno, ker kot alergik vidim, da se počutim utrujeno in potem se spomnim po kakih 10 dneh, mogoče pa je to alergija, vzamem tabletko in sem čist druga, ne. Tako da že ob tem je treba razmišljati, potem seveda začne nas srbeti nos, kihamo lahko, teče nam z nosu, srbijo nas oči, nam mogoče tečejo veke, se nam bolj solzijo, srbi nas v žrelu, mogoče se bolj slinimo, dostikrat je res taki zelo neprijeten občutek srbenja nekje od zadaj, niti ne vemo točno povedati, kje. Potem en ta suh kašelj, ki kar vztraja noč in dan, se ne spreminja glede na položaj telesa, ne. Nočni kašelj, kašelj ob naporu, zadihanost ob naporu v kombinaciji z vsemi temi simptomi. Glavnem, kadar nekaj takega občutite, pojdite do svojega zdravnika, mu to povejte in vam bo definitivno predpisal zdravilo, s katerim vam bo živeti lažje. No, zanimivo, ti simptomi so zelo podobni torej tistim, ki jih povzroča astma. Ja, res je. Astma je pravzaprav alergijska kronična bolezen in je samo ena od izpeljanke alergije, ne. Ni to bolezen, ki bi bila nekaj drugega, tako da vemo, da zakaj točno astma nastane, pravzaprav ne vemo točno, ampak vemo pa, da jo alergeni iz okolja poslabšujejo in povzroča tista akutna poslabšanja, ki jih potem pacienti čutimo. Potem seveda astmo lahko poslabša še kakšen drug prehlad, karkoli, ampak praviloma so alergeni tisti, ki delajo težave z astmo. In zato je potrebno, da tak bolnik poleg tistega preprečevalca, neke pumpice praviloma, ki se je reče preprečevalec, ki jo mora uporabljati redno vsak dan, ker ta bolezen se nikoli ne pozdravi, mi jo samo čutimo takrat, ko so poslabšane. Je pa astma taka bolezen, ki ko jo imamo celo življenje in če tega preprečevalca ne jemljemo, se naše dihalne poti konstantno ožijo. In zato imajo bolniki, ki dolgo časa astme niso pravilno zdravili, ko so malo v bolj srednjih letih, hude težave, ki jih sploh ne bi bilo treba imeti. No in bolniki jemljajo te preprečevalce redno, občasno imajo tiste pumpice, ki jim trenutku olajšajo dihanje, ki razširijo dihalno cev, ko je zaprta, otečena, polna sluzi. In pa zelo pogosto jemljajo zraven tudi zdravila proti alergiji, ali pa vsaj v tistih časih, ko vejo, da jih to muči bolj, recimo zdaj pomlad je kar pogosto, ne. Tako da, ja, astma je alergijska bolezen
In zanimivo je, da včasih smo imeli, kadar nas je samo z nosa teklo, pa smo kihali, pa nas je nos srbel, smo imeli, da je to pač ena druga bolezen. Ampak danes vemo, da človek sploh ne rabi imeti simptomov z spodnjim delom dihal. Lahko je že samo to, da vam teče z nosa, da kihate, da imate srbeč nos stalno, tudi to je že astma, ker tudi to je že dihalna cev in je čisto enaka način bolezni, kot je v pljučih. Tako da zanimivo, ne, da je astma ni samo tu, astma imamo tudi v nosu. Torej, če astma kaj je pravzaprav astma? No? Kaj se to zgodi z dihalnimi potmi? Pri astmi gre za eno kronično vnetje teh dihalnih cevi, ne, to je pač iz nosu, potem sapnik, ki gre v pljuča in se razmi na dve taki veji. Te poti so kronično vnete, zaradi tega odtečejo in se potem seveda ta svetlina cevi zoži. V njih se nabira sluz, ker se ta sluznica naših dihal deluje tako, da ima ene take migetalke, ki vso to sluz, ki se v naših pljučih nabira in vso to nesnago, ki jo mi vdihujemo, nazaj, kako bi rekla, z migetalkami nekam zopet navzven, ne? In to mi ponavadi izkašljamo ali pa izdihamo pogosto. No, kadar pa imamo to odtečeno, te migetalke ne delujejo, v teh ceveh se nabira sluz, tudi, tako kot sem rekla, svetlina je ožja in enostavno težje dihamo, manj zraka pride v naša pljuča, ne? Tako da to je osnovni problem astme. No, v vsakem primeru pa so potem ti spljunki dobrodošli, ne? Če se to lahko spravi iz pljuč. Nekateri to znajo res tako zelo učinkovito izpljuniti, čeprav tisti ljudje, ki pa imajo res tega izpljunka tako dosti, da morajo to izpljuvati, tam gre ponavadi bolj že za eno drugo bolezen, to je kronični obstruktivna pljučna bolezen, ki se pa bolj pri kadilcih pojavlja. Zdaj, kadilci, veste, vdihujejo ogromno katrana, nikotina in njihova pljuča so, če bi jih pogledali tako na živo, so izjemno, so črna, grda, polna neke, jaz temu rečem, nesnage, ne. Pri nas, ki ne kadimo, vdihujemo pač sicer tudi ogromno umazanije iz zraka, ampak to ni niti približno tako umazano, kot je katran. Tako da mi, nekadilci, definitivno nimamo toliko za izkašljati, ne. Za izkašljati imajo bolj samo kadilci. Tako da tisto je potem že ena druga bolezen, no. Ampak ja, tisti, ki znajo to dobro učinkovito izkašljati, je v redu. No, recimo hišni prah, ne. Sedaj ga je tukaj v Domu kulture veliko zadnje čase, ne, da kar čutiš v nosu. Kaj se zgodi? To verjetno potem vdihnemo in nam to odide v pljuča. Ja, to nam odide v pljuča in se tam naloži, ampak se praviloma s pomočjo tega migetalčaste obloge v dihalnih poteh zopet nekam odstrani gor. Tako da, ja, je pa res, ne, da imamo dlačice v nosu, ki že malo prefiltrirajo ta prah, ne, zato imamo več šmrklov v nosu, ne, če tako rečeva, ne, ker se ta umazanija ustavi že tukaj. Tako da imamo kar nekaj takih varnostnih mehanizmov v naših dihalih, ki nam pomagajo, da v naše pljuče ne pride glih preveč umazanije. No, kaj pa, če dihamo skozi usta? Ja, potem pa je to težje, ne. Zato je pa vedno tako pomembno, da stvari v nosu, razne polipe v nosu in vse to popravljamo, ker če dihamo samo z odprtimi ustmi, vdihujemo bistveno več teh drobnih delcev umazanije kot drugače. Kdaj se pri človeku pojavi astma in kdaj se potem lahko pojavi kronična obstruktivna bolezen? Astma se pravzaprav najpogosteje pojavlja že v otroštvu, redkeje kasneje. Dostikrat je pa seveda v otroštvu neprepoznana in ljudje mislijo, da so odkrili šele komaj, ne vem, pri 30 letih. Praviloma je v glavnem to bolezen otroštva, takrat se začne, se lahko potuhne na nek način, težav nimamo, ker smo mladi, zdravi, ne, in se začnejo potem, ko zopet nam se leta naberejo, se začnejo mogoče težave slabšati. Tako da je to res pomembno, da to že pri otroku prepoznamo. Kronična obstruktivna bolezen pa je v 90% zaradi kajenja, tako da jo seveda doživimo bolj v odrasli dobi, bolj je prisotna pri moških, zanimivo, čeprav ni moških kadilcev toliko več, pa tam nekje po 40. letu se ponavadi že toliko vsega tega naberje v pljučih, da se začne kazati navzven. Se iz astme razvije potem kronična obstruktivna bolezen? Ne, to so dve popolnoma različni bolezni. Astma je, tako kot sem povedala, gre za eno kronično vnetje dihal. Ta cevi se zaradi enega vnetja debelijo, ožijo, in
vsak neki prehlad samo to poslabša. Pri kronični obstruktivni bolezni pa si mi praviloma z vdihovanjem teh razne tašnih stvari, prahu, katrana in vsega tega, v naših pljučih potrgamo tiste fine mišičke, ki so to so take fine stene in zaradi te nesnage postanejo take neelastične, se ne raztegujejo več, se potrgajo in naša pljuča, namesto da bi bilo milijon nekih malih mehurčkov, v katerih dihamo, postane malo manj, malo večjih mehurjev in v tistih se potem sluz nabira, zadihani smo, ker se pljuča ne more raztegovati in ta sluz je potem tista, ki maši te cevi in zato imamo težave z dihanjem. Torej se človek z astmo že lahko narodi. Torej, če pravite, da že v otroštvu zbolijo. To pravzaprav ne vemo, ali se z njo že narodi, no, ampak je pa res, da že opazimo pri 2-3 leta starih otrocih. Ne vemo Kako pa, če se z njo nastane narodi. recimo astma, torej alergeni v okolju? Ne vemo točno, zakaj nastane, ne. Pač neka stvar verjetno v genetiki je, ki povzroči, da so dihalne poti bolj občutljive. Mi jo pač ugotovimo takrat, ko je neki razlog, ali je to alergija na nekaj, ali je to mogoče kakšna huda pljučnica, ali je to kakšen virusni infekt, ki spodbudi, ki pojača to vnetje in res zamaši dihalno pot in takrat jo ponavadi ugotovimo. Je dedna bolezen to recimo? Ja, v velikem procentu bi naj bila dedna. Ni sicer izključno samo podedovana, ampak ja, se tudi deduje nagnjenost k temu. No, kot pravite, astma se torej lahko z zdravili na nek način vzdržuje. Kaj pa kronična obstruktivna bolezen? Ja, to je res velika razlika, ne. Astmo lahko danes, če jo začnemo pravi čas zdraviti in če jo zdravimo na pravilen način, kar je včasih težko, ker morajo ljudje imeti zdravilo, čeprav nima nobenih težav, in so lahko celo življenje popolnoma brez težav, če so res redni, če zdravilo jemljejo redno. Pri kronični obstruktivni bolezni pa pravzaprav mi pametnega zdravila za to nimamo. Mi za zdravili probamo samo upočasniti slabšanje pljučnega dela do te mere, da čim kasneje pacienti rabijo kisik na domu. Kronična obstruktivna bolezen, ko napreduje, bo napredovala do stopnje, kjer boste vi potrebovali pomoč kisika konstantno za vsako, že zato, da jeste lahko, ne, ker bolnik z napredovalim KOPB-jem, temu rečemo, ne more jesti, ti bolniki so vsi suhi, zato ker ne morejo jesti, ker že med samim hranjenjem težko dihajo. Za njih je vsakršno opravilo kot en maraton za nas zdrave, ker imajo tako malo kisika, ne. Zato so ti bolniki suhi, neješči, imajo res ogromno težav. Osnoven ukrep pri kronični obstruktivni pljučni bolezni pa je prenehanje kajenja. Ne glede na to, v kateri stopnji bolezni ste, tudi če ste že na žalost zelo daleč, če vemo, da je ta bolezen že tako grozna in tako napredovala, da boste vi imeli res hude težave, vemo, da če vseeno prenehajo ljudje kaditi, se v naslednjih 5 letih pljučna funkcija vseeno izboljša in bojo živeli dlje in bojo živeli boljše. Ne bodo pa živeli dobro. Tako da to je osnovna razlika. Zdravila pri KOPB-ju so torej samo zato, da upočasnimo slabšanje, pri astmi pa lahko živite popolnoma brez težav z zdravili. Ja, v vsakem primeru je hudo eno in drugo, končno tudi alergije. Kako bi vse skupaj preprečili, torej kronična obstruktivna pljučna bolezen, prenehanje kajenja v trenutku, astma paziti torej na nek način, sicer preprečili, recimo tudi alergije, ne, ki so tudi nerodne. Ja, alergije ne moremo verjetno preprečiti, ne. Ena od teorij je sicer ta, da otroci, ki v otroštvu so izpostavljeni premalo umazaniji, da imajo več alergij, čeprav verjetno ni to izključni razlog, ne. Verjetno je pač neka genetska napaka, ki povzroči v našem imunskem sistemu, da se ne zna v telesu sproducirati dovolj nekih protiteles, ko pride kakršenkoli snov, ker čisto vsaka snov je lahko alergen, ne. Alergen je lahko tudi naš pot, alergen je lahko, ne vem, barva na tej mizi, vonj ometa, mislim, čisto vsaka stvar lahko povzroči alergijo in naše telo takrat očitno ne zna sproducirati dovolj nekih borbenih celic, ki bi znale to neko novo stvar, ki molekulo, ki v naše telo pride, napasti in se proti njej boriti. Tako da
Nekateri ljudje so nažalost prisiljeni živeti z maskami celo življenje. Pri nas seveda tega nismo tako navajeni, ne? Ampak moram reči, da sama, ki dosti potujem po Aziji, ne, mi je bilo vedno tako fascinantno videti ljudi, mlade, vse ljudi z maskami. Cele dneve so v maskah in pogosto se misli, da je to samo zaradi onesnaženosti zraka. Ampak se spomnim, da sem enkrat se pogovarjala z eno mlajšo gospodično, ki je rekla, da ne, da pač zdravstvo je doli drugačno, ljudje si ne morejo privoščiti, da bi hodili toliko v zdravniku, ne morejo si kupovati zdravil in najboljša prevenca pred tem, da so postavljeni alergenom, virozam, ki bi slabšale take bolezni, so, da nosijo maske, ne, in jih nosijo non-stop cele dneve, ne, tako da, ja, to je en od načinov, da bi se lahko pred tem zavarovali, ne, čeprav ni pa najbolj prijazen, ne, ja. No, kakšna pa so to zdravila, torej, ki pomagajo pri alergijah? Pri alergijah pač uporabljamo te antihistaminike, to so ena zdravila, ki preprečijo, da naše telo takrat, ko pride neka snov, ki ga naše telo recimo, da ne mara ali pa ga ne zna predelati, da preprečijo, da bi se sprostile v našem telesu ene celice, pa ene snovi, ki potem povzročijo, da nas ali koža srbi, da nam sluznice otečejo, da nam, ne vem, pač take stvari. In če se ta snov ne sprosti, potem seveda nimamo teh težav. Tako da tako delujejo ti antihistaminiki. Mogoče tako eno nasvet bolnikom našim, ne, pač mi predpišemo pogosto ta zdravila kot, ne vem, tabletko 1 ali pa 2 na dan, ampak bolnik sam, če vidi, da mu ne prime popolnoma, lahko dvigne te doze tudi sam. In tudi tista najmočnejša zdravila, ki so, jih celo lahko uporabljamo do 5-krat na dan, pač odvisno od tega, kako vidimo, da je. Tudi pomembno je, da ljudje vejo, da ta zdravila lahko malenkost uspavajo, da če jih vzame malo v večjih dozah kot običajno, naj bojo previdni pri vožnji, čeprav nimajo tistih trikotničkov, ampak če res vzame malo večje doze, so lahko malo bolj pospani, tako da je malo biti treba tu previden. Pomembno je tudi to, ne, da imamo te olajševalce, to so tiste pumpice, ki si jo takoj vpihnemo v usta, da jih imamo vedno v žepu, ne, ker nam nič ne koristijo, če jo imamo nekje doma v neki omari. Pa še ena pomembna stvar je pri tistih res hudih alergikih, ki imajo penkala adrenalina, ne, to so take posebne v obliki enega peresnika dobijo adrenalin, ki si ga v primeru, da jih začne mučiti res huda alergija, da jih začne dušiti, da jim otečejo ustnice, žrelo, jezik, da si sami zapičijo v mišico globoko ta adrenalin. Tudi ti ljudje morajo to nositi vedno s sabo. Tolikokrat se namreč zgodi, da so bolniki opremljeni z vsem potrebnim, pa pridemo do njih, ne, v enem hudem stanju in povejo, da imajo zdravilo nekje doma na nočni omarici, ne, ker jim pač nič ne koristi. Tako da res, tisti alergiki, ki to imate, nosite zdravila vedno s seboj. Alenka, hvala lepa za danes. Tema je bila kar težka, ne? Upam, da torej najini poslušalci pazijo nase in se torej izogibajo, kar se da tem alergenom. Pravzaprav ja, težko se izogniti, razen torej z maskami, kot ste povedali, ne? Ja, z maskami ali pa, ne, da bomo pač živeli bolj prijazno, jaz svetujem, da si pravi čas nabavimo zdravila in da jih začnemo jemati že takrat, ko vidimo, da nas začne mučiti, ali pa če vemo, ne, da bo, ne vem, začela cveteti neka breza na našem vrtu, da začnemo že par dni prej z zdravili, z rednim jemanjem in bomo preprečili poslabšanje. Hvala lepa za danes. Hvala. Toliko za danes, spoštovane gledalke in gledalci. Ja, tudi danes smo slišali veliko koristnega, tako da se nam kar pridružite 3. ponedeljek v mesecu aprilu. Zdravi ostanite in srečno!